2020, ki tokrat poteka v malo drugačnem okolju in malo drugačni obliki. Za nami je čudno leto v mnogo pogledih. Pandemija COVID-19 je postavila izziv v celotni družbi, močno poškodovala šport in ga malo ga ne zaustavila. Rad bi čestital vsem vam, tekmovalcem in trenerjem, da ste kljub oteženim pogojem ohranili motivacijo, nadaljevali z delom in se uspešno prilagodili novi realnosti. Vaše dobro delo se odraža v doseženih vrhunskih rezultatih v tej tekmovalno sicer okrnjeni sezoni. Zopet ste spisali nekaj izjemnih športnih zgodb, ki nas postavljajo v sam vrh tako v mednarodnem merilu, kot tudi v domačem okolju v primerjavi z drugimi športi. Rad bi se zahvalil tudi vsem, ki ste pripomogli k temu, da smo doma izpeljali dokaj normalno sezono s serijo tekmovanj v vseh starostnih kategorijah. Prav tako smo uspešno izpeljali eno od 2 tekem svetovnega pokala v slalomu na divjih vodah. Upam, da nas čaka dokaj normalno leto in verjamem, da bo tudi prihajajoče leto polno izjemnih dosežkov, vključno z doseženimi olimpijskimi medaljami. Da pa nas ne bo preveč zeblo, bi Matija prosil, da kar pričnemo s podelitvijo. Hvala. Hvala lepa podpredsedniku Gašperju Šenku. Še enkrat vsako leto tradicionalno najprej na začetku podelitve priznan za najboljšega kajakaša, kajakašico oziroma kanuistko oziroma kanuista podelimo najprej priznanja za vrhunski športni dosežek. Letos jih žal ne boste dobili iz rok, zato vas čakajo tamle na mizi. Prosimo pa potem, ko ga sprejmete, da se postavite tule in da potem naredimo seveda še eno skupno fotografijo. Priznanje za vrhunski športni dosežek v letu 2020 prejmejo in sicer za osvojena naslova evropskega prvaka v slalomu v C1 moški in ekipno 3x1 moški Benjamin Savšek. Benjamin ga je našel, dobro tako, vedno manj bo in tako je tudi plav. In zdaj za osvojeno srebrno kolajno na evropskem prvenstvu v slalomu v K1 moški Peter Kauzer. Petra nažalost danes ni z nami, zato pa so tu že naslednji fantje in pa dekleta. Naslednjo priznanje za osvojen naslov evropskega prvaka v slalom ekipno 3x1 moški Luka Božič. Ne vem, sem dal na treningu zdaj, se pripravljati. Pa pojdiš manj. Tule sta torej zbrano eden ob drugem naša vrhunska kanuista, mi pa gremo naprej za osvojen naslov evropskega prvaka v slalom ekipno 3x1 moški Jure Lenarčič. In zdaj smo že pri dekletih za osvojeno srebrno kolajno na evropskem prvenstvu v slalomu ekipno 3x1 ženske in pa srebrno kolajno na mladinskem evropskem prvenstvu v slalom ekipno 3x1 ženske. Nagrado prejme Eva Alina Hočevar. In nadaljujemo za osvojeno srebrno kolajno na evropskem prvenstvu v slalomu ekipno 3x1 ženske Alja Kozorok. Naslednjo priznanje za osvojeno srebrno kolajno na evropskem prvenstvu v slalomu ekipno 3x1 ženske Lea Novak.
pa še imamo dva priznanja za naše fante in pa dekleta, ki so osvajali kolajno na največjih tekmovanjih, in sicer za osvojeno srebrno kolajno na mladinskem evropskem prvenstvu v slalomu ekipno 3x1 ženske Helena Domanjko. In pa še eno priznanje imamo, in sicer za osvojeno srebrno kolajno na mladinskem evropskem prvenstvu v slalomu ekipno 3x1 ženske. Upam, da je z nami Zala Zanoškar. Zale Zanoškar pa nažalost ni, torej še enkrat, preden gremo k nazivim najboljših v letu 2020, še enkrat priznanje za vrhunski športni dosežek v letu 2020 prejmejo. Tule so z nami Benjamin Savšek, pa Luka Božič, Jure Lenarčič, Evalina Hočevar, Alja Kozorog, Lea Novak, Helena Domanjko in pa dveh, ki jih danes nažalost ni, to sta Peter Gauzar in Zala Zanoškar. Čestitke! Hvala lepa fantje in pa dekleta, vsem skupaj in vsakemu posebej. In zdaj smo prišli do naslednjih pokalov. Še enkrat, seveda pokale letos, mislim, da prvič in zadnjič, ne bo tako, jih morate vzeti sami. So pa prekrasni in tule čakajo za najboljše v letu 2020. Seveda bo vsak dobil tudi eno vprašanje o sezoni, kakšna se mu je zdela oziroma se je zdela, in pa seveda priprave na noro sezono 2021. Nenazadnje nas čaka tule mladinsko svetovno prvenstvo in pa potem še olimpijske igre. Zdaj pa gremo najprej. Najboljša mladinka leta 2020. Za letošnje vrhunske rezultate povedali smo že za osvojeno srebrno kolajno na evropskem prvenstvu ekipno in pa srebrno kolajno na mladinskem evropskem prvenstvu v slalomu ekipno 3x1 ženske. To je Eva Alena Hočevar. Eva Alena Hočevar je torej najboljša mladinka leta 2020. Eva, nagrada oziroma prekrasen pokal je tamle. Eva Alena Hočevar pa je z nami. Eva, mladinka, še rosno mlada, bomo rekli, ampak vendarle že kar nekaj let zraven, pa vendarle letošnja sezona je bila res nekaj posebnega, tudi za vas. Ja, definitivno je bila za vse posebna, ampak sem še zmeraj zelo vesela, da smo imeli vsi priložnost nastopati vsaj na nekaterih tekmah. Jaz sem kar zadovoljna s svojimi dosežki, sicer sem pričakovala več, ampak po taki sezoni moram biti tudi s tem zadovoljna. Sicer konc se je malo porušil, ko me je presenetila korona, pa nisem smela nastopati še na zadnji svoji tekmi. Ampak ja, vseeno sem zadovoljna in vesela in zdaj nekako treniramo naprej za naslednjo leto. Hvala lepa, Eva Alena Hočevar, in pa seveda naslednje leto bo tu tudi mladinsko svetovno prvenstvo, oziroma letos, ne bomo več govorili naslednje leto, ponovadi se dobimo novembra, letos januarja. Hvala lepa še enkrat, čestitke Eva Alena Hočevar, in zdajle bomo povabili v naše vrste naslednjega letos tudi on v mladinski konkurenci, kar nekaj mednarodnih uspehov, predvsem pa 5. mesto na evropskem prvenstvu v Krakovu, torej najboljši mladinec leta 2020 je Jan Ločnikar. Tule je nagrada za Jana Ločnikarja. Jan, fantastičen rezultat na evropskem prvenstvu. Verjetno tudi vam veliko pomeni priznanje Kajakaške zveze Slovenije, glede na to, kakšne kajakaše in kanuiste imamo v Sloveniji. Ja, mislim, pač to je moje prvo priznanje in nekaj dosti pomembno. Kakšno je bilo letošnjo leto, torej let nastop na evropskem prvenstvu, kakšna tekma manj, je pa leto 2021, veliko tekem bo, tudi doma v Sloveniji, verjetno se že pripravljate. Sezona je bila v biti dosti drugačna, ampak meni se je dela Slovenija, ja. Na koncu mi je dotik samo medalja, ampak vsem se zadovoljni rezultat od letošnje sezone. Hvala lepa. Draga družba, Jan Ločnikar, najboljši mladinec leta 2020. Bravo, Jan.
ki je super zadovoljen, torej svojo sezono, prvo priznanje tako, ki je dobil in pomeni mu seveda ogromno. Zdaj pa gremo naprej in sicer smo pri mirnovodaših, najboljši tekmovalec na mirnih vodah 2020. Bil državni prvak na nekaj distancah in pa 5. mesto na svetovnem pokalu v Segedu. Najboljši mirnovodaš leta je Jošt Zakrajšek. Jošt, seveda nagrada je tule, to pozdravljen tule ob divjih vodah Tacanskih brzic, kjer so seveda bile bitke in se bodo še bile naslednjih 100 let, upam, pa vendarle mirnovodaši, takole ob divji reki, niste velikokrat, danes ste. Eno vprašanje, Jošt, kakšna je bila mirnovodaška sezona letos tudi pri vas, verjetno kakšna tekma manj in kakšne so priprave za novo sezono? Ja, kratka, ne. Letos smo imeli samo eno tekmo za svetovni pokal, za državno prvenstvo, tako da upam, da drugi let bo precej več nekaj. In kdaj se začnete pripravljati na sezono, oziroma se že verjetno? Ja, že 3 mesece. Hvala lepa, Jošt. Hvala lepa, Jošt. Pravi, da upa, da bo več in pa da se že pripravljate na novo sezono 2021. In gremo naprej. Imamo še najboljšo tekmovalko na mirnih vodah, ki pa jo danes ni z nami. To pa je draga družba, dvakratna državna prvakinja, letos ni nastopala na tuji sceni, torej Špela Ponomarenko Janič. Čestitke tudi Špeli iz Ljubljane in pošiljamo takole čestitke Špela. Mi pa smo pri zadnjih 3 nagradah in sicer bomo zdaj najprej nagradili trenerja leta 2020. Trener leta 2020, ki prejme tole prekrasno nagrado, pa je Jože Vidmar. Jože Vidmar je torej z nami, trener leta 2020, trener seveda evropskega prvaka Benija Savška. Jože, ogromno izkušenj imate kot tekmovalec, kot trener, ampak tudi za vas verjetno letošnje leto 2020 nekaj posebnega. Ne nazadnje je bilo teka manj, ampak treningov pa verjetno nič manj. Ja, kar se tiče treningov, mislim, da smo kljub vsemu kar uspešno opravili sezono, kar so tudi pokazali rezultati. Žal, to je ta tipica na olimpijski igri, pač jih ni bilo, oziroma upamo, da bo je letos. Sezona nekako se tudi zdaj prihajajoča nekako nadaljuje v pravno končani sezoni. Ja, glede na to, da smo letos januarja, ste verjetno tudi že začeli že kar to letošnjo 2021, ne nazadnje olimpijske igre in seveda največje tekme še pridejo. Ja, sezona je že v polnem pripravljenem obdobju, tako da tudi se počasi selijo nekatere tekmovalci na dio vodo, malenkost toplejše kraje. Hvala lepa. Še enkrat, trener leta Jože Vidmar. Čestitke, Jože, in zdaj smo pri športnici leta. Sicer trenutek bomo še počakali, naš Jaka skrbi seveda za to, da ostanete zdravi. Še enkrat, še dvakrat pravzaprav, kajti tule bomo zdaj pred mikrofonom gostili najboljša in sicer športnico in pa športnika leta Kajakaške zveze Slovenije in pa najboljša tekmovalca in pa tekmovalko na divjih vodah. Draga družba, športnica leta 2020, bila 4. na Evropskem prvenstvu, 4. na tekmi svetovnega pokala v Tacnu, Eva Terčelj. Eva Terčelj, tale pokal je v vaših rokah za letošnjo sezono, 4. mesto na Evropskem, 4. mesto v Tacnu, vedno blizu, vedno čisto pri vrhu. Verjetno tudi za vas vprašanje, kako se vam zdela letošnja sezona, verjetno nekaj posebnega in pa priprava na 2021 pa na olimpijske igre verjetno. Ja, rezultati so bili mogoče v smislu te letošnje sezone tako blizu, tako daleč. Vseeno 4. mesta mislim, da sem dobro funkcionirala in sem zadovoljna sezono. Je pa seveda ostal kar nekaj prostora za napredek, na čemer delamo v
pripravah na, se pravi, prihajajočo sezono. Ja, torej, še enkrat, draga družba, torej, športnica leta Kajakaške zveze Slovenije, najboljša tekmovalka na divjih vodah 2020, Eva Terčelj, čestitke Eva! In pa imamo še eno razglasitev, še en pokal tule ob brzicah, ki jih seveda fant zelo dobro pozna, seveda najprej. Tako, najprej poskrbimo za zdravje, hvala lepa Jaka in zdaj. Športnik leta Kajakaške zveze Slovenije in pa najboljši tekmovalec na divjih vodah 2020, bil je tudi evropski prvak 2020 Benjamin Savšek. Tule je tale pokal za najboljšega kajakaša leta 2020 Benija Savška. Beni, letos nismo v ambientu, ki smo ga navajeni, letos smo bomo rekli, domačih brzicah, vaših domačih brzicah. Pa letošnja sezona se je zdaj že začela 2021, pa vendarle 2020 je bila uspešna naslov evropskega prvaka. V Tacnu ste verjetno želeli še kakšno mesto višje, kako ste sami videli vašo sezono? Ja, vsekakor me veseli, da sem kljub letošnji bolj okrnjeni sezoni od mednarodnih tekmovanj uspel vseeno čez poletje držati dobro formo in doseči vrhunski rezultat potem na tisti najbolj pomembnejši tekmi v letošnji sezoni, ki je bila na programu in se zdaj že nekako je to velika motivacija tudi za naprej in se že usmerjam v novo sezono. To, da se tudi že odpravljam na priprave, malo več traje in upam, da se bo v naslednji sezoni tudi odbil poln program tekmovanj in da se bodo tudi gledalci in navijači lahko vrnili nazaj v tribune, da bodo tudi tekmovanja dobila pravi čar nazaj. Tako kot so ga vedno imela. Hvala lepa, draga družba, športnik leta Kajakaške zveze in najboljši tekmovalec na divjih vodah, Benjamin Savšek. Čestitke Benju, še enkrat, draga družba, kot smo povedali, letošnjo, oziroma to bi moralo biti pravzaprav lansko leta novembra, pa smo vseeno izpeljali v začetku januarja. Fantje gredo, dekleta gredo, seveda že zdaj na tiste najbolj pomembne delu priprav pred novo sezono, ki bo res nora, kar zadeva največjih tekmovanj. Še enkrat priznanje za vrhunski športni dosežek smo podelili, prijeli so ga Benjamin Savšek, Petar Kauzar, Luka Božič, Jure Lenarčič, Evalina Kočevar, Alja Kozorok, Lea Novak, Helena Domanko in Zala Zanoškar. Najboljši v letu 2020 pa so bili mladinka Evalina Kočevar, mladinec Jan Ločnikar, tekmovalec na minih vodah Jož Zakrajšek, pa tekmovalka Špela Ponomarinka Janič, trener leta Jože Vidmar, športnica leta Eva Terčelj in športnik leta Benjamin Savšek. Draga družba, če bi bilo normalno leto, bi vas tako povabili, da bi kaj narezali, pa kakšno rekli, pa kaj popili, ampak letos tako pač ni. Še enkrat vam želimo seveda vse skupaj in vsakemu posebej srečno, zdravo in uspešno leto 2021. Čim več zdravja, ostanite pozitivni v duši in pa negativni pri izvidih. Hvala lepa, srečno.